20. Liv. Jubilejni 20. Ljubljanski mednarodni filmski festival. Od srede 11. do nedelje 22. novembra. Torej, glede na to, da že dolg časa vodim to hišo, se pravi delam v njej, in glede na to, da ta hiša pokriva prav vsa področja umetniškega ustvarjanja, si ne morem kaj, da ne bi ob tem, ko vidim to veliko zanimanje za tiskovno konferenco, se pravi veliko zanimanje za filmski festival, si ne morem kaj, da ne bi ugotovil, da ima med vsemi umetniškimi zvrstmi absolutno prednost v zanimanju medijev film. Kaj ti, kot sem že rekel, ker že dolgo časa tle delam, nisem še doživel, da bi bilo toliko predstavnikov, a se še lahko reče sedme sile. Ja, včasih smo tako rekli, da bi bilo toliko predstavnikov sedme sile prisotnih na tiskovni konferenci. 20. Liv. Jaz bom najprej predstavil spored, filmski program 20. Lifa, v katerem se je letos znašlo 91 celovečernih filmov in pa 15 kratkometražnih filmov, ki bodo vsi tekmovali, torej kratkometravci letos vsi tekmujejo za nagrado festivala. Skratka, letos med kratkimi filmi ni stranske sekcije. 20. Liv. Nekako okvirni predračun Lifa, samo, govorim samo o neposrednih stroških, to se pravi, to je brez dvoran, brez plač, brez vsega tega, je 337 tisoč evrov. Zdaj struktura predvidenih virov ne bila pa približno taka, nekje od vstopnic planiramo cirka polovico, slabih 20% nam prispeva Ministrstvo za kulturo, tam okrog 30% je pa tukaj sredstvo, ki jih pričakujemo še od sponzorjev pa od medija programa.